V petek popoldan je papež Frančišek nenapovedano obiskal mlade, ki se zdravijo zaradi zasvojenosti z drogami. Gre za dejanje v okviru njegovih petkov usmiljanja, s katerimi želi v svetem letu spodbuditi k delom usmiljanja in podati določeno sporočilo. Po povratku iz Mehike, kjer je odločno opozoril na problem trgovine z drogo, se je tako odpravil v bližino Castel Gandolfa, kjer je obiskal skupnost Sveti Karel. Ta deluje v sklopu italijanskega centra solidarnosti, ki ga je ustanovil Don Mario Piki. Trenutno pa gosti 60 mladih, ki želijo izstopiti iz začaranega kroga odvisnosti. Kot je povedal monsignor Rino Fisichella, predsednik papeškega sveta za pospeševanje nove evangelizacije, ki je včeraj spremljal svetega očeta, je papež mladim želel prisluhniti ter jim izkazati svojo bližino. Spodbudil jih je, naj ne dopustijo, da bi jih uničile metastaze droge in naj vedno zaupajo v moč usmiljenja, ki vselej podpira naše romanje. Ob koncu dvournega obiska, med katerim se je sveti oče srečal tudi z osebjem in prostovoljci centra, jim je papež podaril podobo Marije iz Ljubljana.